moramo nadaljevati, po meni april moramo zaključiti za pozitivo in samimi zmagami. Res je, da je Handanović z svojimi pač izvrstnimi obrambami steber obrambe. Tokrat ga ni, zaradi rdečega kartona in na njegovem mestu bo Cotman. Začnemo pri Martinu, on je normalno treniral, on je zdrav, tako da jutri bo na stopu. Viler je kaznovan, imamo na razpolago neke rešitve, Kolmanič, Hodžić, Uskoković, mogoče tudi Hotić. Nažalost se je poškodoval na začetku tedna Šuler, tako da on za to tekmo ne bo v kadru. Vrača se Pihler. Mlakar je včeraj že treniral z moštvom, kljub temu, da je dobil v soboto proti Aluminiju močen udarec in mislim, da bo tudi on nared. Najboljši na planetu.